Ustvarjalci v Lutkovnem gledališču Maribor so z zaigranimi zgodbami dobili nov izziv v celoti avtorsko ustvariti lutkovno predstavo. Prva premiera je zaživela to soboto. Predstava Zmrdica in zmrdek je nastala po zamisli Anje Kobe. Se mi je zdela super ideja in takoj sem rekla, ja, jaz bi delala nekaj. In takoj sem klicala Tamaro in vprašala, če bi jo to zanimalo. Namreč Tamara je potem, ko je z mano študirala, šla še v St. Petersburg za 3 leta na lutkovno režijo. In je v bistvu na tem področju bivše Jugoslavije, mislim, da edina v bistvu, no, skoraj edina lutkovna režiserka. Osnova lutkovne predstave izhaja iz 2 hrvaških stripov, iz katerih je režiserka napisala zgodbo o nenavadni ljubezni. Pričajo 2 djece, Zmrdeku i Zmrdici, koji su dosta posebni, nazovimo ih tako, jer su genijalni i u svojoj genijalnosti su vrlo usamljeni, zbog toga nisu prihvaćeni od društva i zbog toga dosta često se zmrduju, kak vi to velite, i svađaju se, tuku se, ne znam, i nisu baš jedan prema drugome ljubazni, a eto, igrom slučaju su se zaljubili. Do konca leta 2012 bodo v Lutkovnem gledališču Maribor projektu zaigrane zgodbe uprizorili 5 miniaturnih lutkovnih predstav. Pogoj pri vsaki izmed teh predstav, da so to low budget predstave. In z njimi mogoče poskušamo tudi eno majčkeno dokazovati, da ni kvaliteta zmeraj pogojena z financami. Zmrdeku in Zmrdici bo konec tedna sledila 2 premiera zaigranih zgodb, priredba ljudske pravljice o Jančku Ješku z gostujočima lutkovnima ustvarjalkama iz Švice.